Jezik je najpomembnejše orodje našega sodelovanja z drugimi. Pri tem je vloga družine kot prvega spodbudnega okolja za otroka izrednega pomena. Tudi splošna uspešnost posameznika je tesno povezana z obvladovanjem jezika. V dobi osebnih računalnikov se ta povezanost še stopnjuje. Žal, tudi v družbi izobilja potekajo številni procesi, ki so neugodni za razvoj in uporabo jezika. Med nami bi težko našli koga, ki ne pozna črk ali številk, toda ali znamo vsi tekoče brati, izpolniti obrazec ali napisati pismo, ki bo brez pravopisnih napak. Smo pa tudi posamezniki, ki se v svetu besed in številk ne znajdemo najbolje. Na visoko uspešnost na teh področjih močno vplivajo zelo dobre osnovne zmožnosti – branje, pisanje in računanje. Ali danes biti pismen, še tako kot včasih, pomeni posameznika, ki pozna črke in zna pisati? Ne, vsaj v naši, zahodni družbi ne. Pismenost vse bolj označuje spretnosti tistih posameznikov, ki dovolj hitro lahko berajo, pišejo in računajo, da za svoje potrebe obvladajo birokracijo, socialne odnose ter tehnične pripomočke. Strokovnjaki so ugotovili, da na slabšo uspešnost na teh področjih vpliva prav manjša zmožnost branja, pisanja in računanja. Za razvoj dobre pismenosti je pomembno, da ima otrok podporo že od rojstva in starši imamo pri tem izredno pomembno vlogo. Razvoj pismenosti se začne že v družini. Branje je nenadomestljiva vaja v rabi jezika. Toda preden bo naš otrok znal brati, bo potrebno kar dolgo obdobje uvajanja v svet črk, besed in stavkov. Zakaj je branje tako pomembno? Jezik sam po sebi je osnovno orodje delovanja v družbi. Z njim ustvarjamo človeške vezi in z njim tudi zdržujemo človeške vezi, kakovostno ali nekakovostno. Pri branju lahko učenec jezik vadi in s tem je jezik tudi glavno orodje uspeha v šoli in po šoli. Malček predmete, upodobljene v slikanici, dojema izolirano, kot bi bili iztrgani iz celote, vendar že zdaj bere podobe. Po drugem letu starosti pa jih že pokaže, če jih poimenujemo. Otroku primerno knjigo damo v roke čim bolj zgodaj. Sprva jo bo tipal, okušal, grizel, tako jo bo spoznaval. Dveletni malček pa že zna knjigo listati, že bere slike. Pozorno jih ogleduje in opazi neverjetne podrobnosti. Naslikane podobe so malčku kot nekakšna prva abeceda. Uči se, da so podobe in prizori v knjigi med seboj povezani, da pripovedujejo neko zgodbo. Ilustratorji moramo dobro poznati besedilo, ki ga upodabljamo. Vanj se moramo poglobiti, ga temeljito prebrati in podoživeti. Z ilustracijami skušamo besedilo narediti še bolj zanimivo, še bolj predstavljivo. Otrok, ko gleda podobe in zraven posluša besedilo, prične raziskovati. Pritegnejo ga oblike, barve, kompozicija in začne ga zanimati, kaj ta zgodba pripoveduje, kaj se tukaj dogaja. Otrok od 2. do 3. leta bo ob slikanici že razumel, kako se zgodba odvija, kako si dogodki sledijo. Po 3. letu pa bo zgodbo začel razumeti globje. Zaporedje slik mu bo pomagalo, da bo sledil zgodbi od začetka do konca. Odrasle bo večkrat prosil, naj mu sliko preberejo. Predmeti in živali iz pravljice so podobni predmetom iz njegovega resničnega življenja. Med množico knjig se bo otrok pogosto vračal k eni sami, dokler ga bo ta zanimala. Ustrezite mu. Otroku dopustimo, da med knjigami, ki smo mu jih ponudili, izbere sam. Strokovnjaki menimo, da otrok s poslušanjem vsakič ustvari svojo lastno podobo, lastno risanko.
ko posluša ponovno in ponovno, vedno dopolnjuje besedilo oziroma svojo predstavo z nadrobnostmi. Zato je ponavljanje branja in pravljice tako pomembno za njegov razvoj. Ker ko otrok bere, mora pretvoriti znamenja, koščke, kroga in črte, ki so sestavine vseh črk, kar jih je na svetu, tudi drugih pisal. In to mora pretvoriti najprej v besede, v povedi in tako naprej in iz tega napraviti predstavo svojo o besedilu. In ta predstava ne zavisi samo od tega, kar mu daje besedilo, ampak tudi od tega, kakšne je imel preizkušnje, znanje, poznanje jezika. In ko bere, si napravi predstavo o besedilu, ki je potem za vsakega otroka različna. Naprimer, ena deklica v Kranjski Gori si je vrstico od Oskarja Wilda in cvetlice so postale zvezde predstavljala takole, da so cvetlice z viticam zlezle na nebo. Triletnik bo pogosto vprašal, zakaj, ali je Račka v knjigici živa? Na ta vprašanja moramo vedno odgovoriti, za otroka so zelo pomembna. Naslikano zaporedje dogodkov bo začel povezovati v zgodbo, ki bo lahko povsem drugačna od zgodbe, ki mu jo beremo. Nekateri otroci se bodo jezili, če bomo na primer vsebino zgodbe spreminjali, drugi bodo v teh novostih uživali. Štiriletnik bo ponosno poskušal glavne dogodke zgodbe obnoviti čisto sam. Poslušajte ga čim bolj pazljivo in z zanimanjem. Branje otroku ne more biti nekaj, kar se dogaja mimo grede. Zahteva svoj čas, umirjenost, otroku se moramo posvetiti. Tudi dojenček ni premajhen za poslušanje. Kolikor je mogoče zgodaj, oblikujemo navado, neke vrste obred. Beremo mu vsak dan, med branjem vedno vzamemo otrokom naročje, vedno ima ob sebi najljubšo igračko. Tako bo vedel, kaj ga čaka. Pomembno je, da je otroku med tem prijetno. Branje se bo veselil, postalo bo prijeten dogodek, nekaj zanimivega. Branje bo vzljubil. Triletnik zelo rad šteje. Številke ga začno zelo zanimati. In slikanica je morda kot nalaž za to, da prešteje vse putke, ki jih prenaša kokoška, oblake na nebu ali pike na predpasniku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Skozi igro se že začne seznanjati z računanjem, kar je osnova za njegove matematične spretnosti. Zdaj šteje, kasneje bo to preštevanje mojstrsko obvladal. Zdaj sem jaz prebral približno do 50 knjig. Knjige so lahke, samo tisto, ker se odločite ne bo prav, niso, se mi zdi, da niso lahke. Pri spodbujanju branja in računanja ne smemo nikoli pozabiti, da razvoj bralne zmožnosti poteka po logiki začaranega kroga. Tisti otroci, ki bodo na začetku dobro brali in ki jih bodo spodbujali in pohvalili, bodo zato na koncu še bolj brali. Tisti otroci, ki bodo pa na začetku slabo zbrali, bodo pa imeli s tem težave celo življenje, ne samo v šoli. Žal pa ima ta logika tudi negativno stran. Tisti otroci, ki so ob stopu v šole in manj uspešni, potem dobijo tudi manj spodbude, dobijo namesto tega kritiko in postajajo vedno manj uspešni bralci, čeprav bi potrebovali več spodbude in več pohvale, da bi se branja prijeli. Lahko se celo zgodi, in to ni tako redko na žalost, da se začnejo izogibati branju v prepričanju, da oni niso za branje in branje ni za njih. In iz tega nastane ponovno začarani krog in negativna motivacija. Iz te pasti se je zelo, zelo težko rešiti in tako se velikokrat zgodi, da otrok postane nebralec in ne bere.